Je lepi, ne? Taki kot ti. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest days. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu. Glih sem prišel domov iz službe, ne? In ko mi je moja draga prinesla? Kaj piše? Stuck on you. Kdo? Jaz? Na tebi ali ti na meni? Jaz na tebi. Vela. Liam je pa nežel to. Ja, boš malo odprli, malo puštaj. Liam je pa nežel pa srčeka. Pa boš ja, pa i... Koma pa mi je Liam kupila. Mi imamo pa nekaj preseneče naredila, samo ne znaš še ne, kako. Kaj se gremo v televizor, ne? Jaz sem še lačen. Ja, vse, še imaš čaki. Sama neka darila rožice. Od koga si dobila? Od koga? To sem dobila pa od tvojega dedeka. Aha, lepa rožica. Madonna. Sprehodek, danes je pa tako lepo vreme. Na Valentinovo, ne? Kam gremo? Ja, po zvončke. Ko ti ma v roki držiš povodec, pes ti je pa všal. Pa še mačka tu spredaj. Kak te ti paziš na kužija? Zelo slabo, ne? Zakaj nečeš hoditi, da te mora za mami tudi tišati? Točno. Reči mami, jom nisem navojen, samo ravnine. Povejati, moramo povejati, da gremo po zvončke. Muci! Muc. Čekaj, čekaj. Le, Muci, to je pa naša muca. Kuro, čakaj. Če pa kuro moj ime? Po japonskem to pomeni črno. To smo si z bratom zmisla, zelo dobro. Bilo je ime kuro, kaj pa belo? Točno, širo pa kuro. Mislim, da je bilo širo pa kuro. Kao črno pa belo, ne? Ker je bil črni maček pa bolj ko ne beli maček, ne, in ampak beli ga je avto povozil. Tako da je stal samo še kuru. Ja, ne, kuru. Kuru, samo si punčka, kuru. Reč domačijo pa kličejo muc. Te pa je bolj na muc navojena, ne, ko pa na kuru. Gremo te, no. Kuro, po selci bi še kjer mislil, da kure kličeš. Gremo po zvončke, reši. Pa daj potisni, Lijama, že tu se nabijaš tisti kup trove. Bom jaz tiša vozek. Uo, sretni česar smo. Kaj pa zdaj? Kaj vun bi šel? Nega te vun. Hitro priiši vse. Ne, Lijam, ne. Tak le vrži. Vrži. Tak. Na, vrži. Vse vem, da to niso pravi zvončki, ampak mi te opravimo zvončki. Poglejte to te cvetlice, poglejte to. Von po pomladi, čeprav še je zima. Liam, ko te mami pusla. A ja, ko ti gre na živce listje? Če je mehko, le, kaj ti je ati prinesel? Zvonček. Takle nari. Probaj ti. Yeah. Primi, na, ne si ga, tak. Je lepi, ne? Taki kot ti. Se bomo ostala, bomo šla? Tak, evo, gremo. Te bo ati nesel dol. Laj, kaki zvončki. Ja pa, Ti si pa kugozni oža. Iz goša, šal. Ja, primi. Ki so zvončeki? Trgaj, enga. Ja pa ne glavico. You decapitated him. Zdaj še samo čakam na posnetek, ko se on zdajva v vodo. Let me help you. I'm not that kind of a dad. Or am I? Kaj pa naši kuža Lucy pes pove? Vse boš prevohal, ne? Naši čuži, puži pes. Pridi, pa gremo Liamo. Hama muč, kje pa naši kuro? Vidi, da bude. Ona pa beži. Še prideš počrtati. Same živali so okoli mene. Including Sanja. Jaz sem največja med njimi. Pridi, zvonček je nabrat. Mami. Nabrat zvončeke. Glejte, kakvi lepi zvončeki so. Pa tak grdo delaš z rožicami. Kaj bo pa punce rekle? Kaj bo tista punca rekla, ko te bo imela? Do tak rožice grdo trgaš. Ja tak, bleh. Niso punce za mene. Koji
Liam, lahko šel za menoj. Reči Liamu, da ne sme delati to, kar ti dela. Wow, kako je tako težko. Evo, tak dejansko poteka zdaj Valentinovo, ko imaš otroka. Fan pa punca si nič ne morata prevošiti, pa pa gremo v Gošo po rožice, to je vse. Kaj pa če te druga kot družina, mislim. Kaj za ti, zakaj bi ti plezal prek, te se ne sme delati. Pa te ne samo prek. Evo, ja z Liamom smo prek. Daj, mami, pridi, pa ne tam plezat, ne, ker boš vodo padla, ne. Mami se je znajdla, Liam. That's how we do it. Liam, mami se je znajdla. That's how Mavericks do it. Iii, mami je šla kar tam. Le, pesi pa mački, že minula gremo urnk na živce. Ona dva bi že rada šla domov, Miša, pa kuj tu. Toto močvire je pa kuj, da bi prišel. Dej goba. Jaz sem Luke Skywalker, pa sem prišel Jodo obiskat. R2D2. Liam, pridi, ti boš moj R2D2. Mami bo pa si tripio. Ta, kak si mami poje? Kako si paš? Ti! Takle, dosti je bilo zdaj nabiranja zvončekov, ker smo jih najdli preveč, ne? Ni jih bilo glih veliko. Dosti smo nabrali, zdaj pa te gremo šibamo domu, ker že malo se shladi, zvečer se tako vedno shladi. Mamici moramo dati Liam neko darilce, oziroma neko malo pozornost za punco, tako se spodobi za Valentinovo. Jo, Liam, vse gremo, sorry. Pri Liam, Liam, pridi. Ne, tak, ja. Mami, pridi. Pridi, boš nesel mami. Nesi mami, tak. Nesi mami, nesi mami. Da mati, da mati. Tu je mami. Hvala. Diši, ne? Kak diši, Roža. Hvala. Diši, atjo. Ne boha tako. Iiii, rožičo, što mi kukujem. Iiii, lepo, zdaj pa hitro jo dati vodo. Zdaj pa hitro, mami, da naučim ti puško. Ok, te bo pa ati dal, mami. To je neka mala pozornost za punce, ki si jo verjetno vsaka zasluži. Vete, kaj mislim, to če je roža nabrana na travniki in na travniki, ali pa če jo vtrgamo, tako sem jo jaz prele vtrgal, samo ne tote vrtnice, ampak one. To sem se už sose tam nabira, tako mislim. Tudi bi veljalo. Lepo je. Neka mala pozornost za Valentinovo, pa je to to. Ko imaš ti pilota za peč, pa bi ti nam rad hišo zapalo. Hm? Ta v ni vredi, veš? Ker tako češ naštelaš na 70 stopin, ta bo vse zgorilo. Jo. Hala. Halo, halo. Sekundico prežgemo risenke. Malo mu daš žimlo v roko. Pa zahragoli. Liam. Liam, veš, da ne smeš spati? Halo, Miši. Pa bo nočino spal. Alo, žaba. Caka, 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 caka. Kaj se zbuda? Le. Žimlo je pa zbuda, ko na miš. Zbudi se. Ojoj, zdaj sem ga pa tečnega naredil. Oprosti, samo pancala, ne ima več, ne smemo. Lupčka mi daj, tako, tako. Tako mami, ko je zbudiš na silo, te pa pole juče. Ka ima ti za pit, da mu dam za pit, da ga malo razvedrim. Teda sem ga razpizdal. Tak, evo, smaži kolega. Smaži kolega, reči, ježi vredi. Ježi vredi. Reči, ježi vredi. Ja. Atjo, da ljubka, kakaj. Atjo, ljubka, tako. Mami bo posesala, ko si tako bodo ljubil. Hitro ljubčka, tako. Dorda, imamo tudi ga za peč. Tudi. Bolje, pa tudi tako, da naj bo pojedlo. Liam, pojel naj bo česalec, naj bo pojel, iš, česa. Mami bo vse počesala. Evo, zdaj smo pa vredni, kolega, lupka, atjo. Evo, mali ga je treba samo zamotiti, pa je vse vredni. Draga, zdaj pa ko je Valentino, si ima pa te prevošla neko penino. Oni ga je tu, oni si, ko pa ti delaš tu? To pa ne sme več ti. Ja, a ti pa mami sta kriva, vredi, ja, oprosti. Midva smo posla tu. Bomo pospravili. Gledaj, na kje smo ostala. Midva si ima z Drago zdaj privošla malo penečega muškata, ki je zelo sladki. Na mizi ima zelo lepi šopek. Zvonečega. Zgleda se, kude so jo crknali tule zdaj. Mama, kaj crkuje. Hvala Bogu, da je Ati rešil situacijo, da je kupil eno lepo vrtnico. Zdaj, kak jo bomo to dala, to je tudi tako jaz. Ko stoji, je lepa, mogočna, ko pa leži, pa od nje nič več ni.
Da, kar smrdi. Valentino je bolj družinsko, kako bi rekel? Tako je prav. To že skos ponavljam. Sam sebe to lažim. Tak je, ko imaš otroke. Zdaj se pa grema ga napit. Ne, ne bomo se ga napila, ampak bomo samo proslavila Valentinovo na kratko in jedernato. Wow, skoraj se je spenilo do konca, vredi je. Liam, upam, da greš čim prej spat. Se ne hecam se, uživaj. Pa jedi tvoj jogurt. Mi doma pa tudi pol, ko gre Liam spat. Veš kaj mislim, da sem do zdaj še nič ni bilo. Pojohani zvončeki, pa pojohana vrtnica. Tako ti pa jaz. Zdaj si pa izbere, kjer začeš biti. Tako lepo dosti, da imamo pijano, ker to nečemo. Draga čin. Maj se ti zapakne. Hvala, to še ne, to se mi bo. Čaki! Zelo težko, gipšen moš biti. Zelo peneče. Liam pa tam moje ključe pije. Alo, moje ključe. Snemamo TikTok, ne, in pač svetovni TikTok bo. Don't let this flop. Ne vem, kaj vam ne povem. Ogromno truda, ogromno, mislim, da zdaj že 2 ure snemamo toti TikTok. Ne pustite, da gre na en cajt v nič. Ite lajka toti TikTok, ker je, meni se dide svetovni. No, kjer je outfit Sanje vam je všeč, ker se je v 3 različne oblekla v totem videu, oziroma 4-5, ne vem, ker bo tudi fanteka igrala v videe na TikToki. Mislim, da bo to zaenkrat to, vidimo se kmalo, upam, da zdaj res kmalo, ker med tednom res nismo imeli časa, da bi vlogirali, tak da hvala za ogled. Jo, čakajte malo še, naročite se na naš kanal, komentirajte, lajkajte, vidimo se kmalo, ajde, čau! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you, 'cause when it's all over